Lep pozdrav, spoštovani poslušalci, cenjene poslušalke, skuton fide in lepo dobrodošli v oddaji, ki bo govorila o liturgiji Velike sobote, se pravi vigilije Velike noči. Včeraj smo spoznali obredje Velikega petka, dan smrti našega gospoda Jezusa Kristusa in sedaj smo dotaknili tiste svete noči, ko je Jezus vstal od mrtvih. Tako, liturgija Velike sobote je relativno komplicirana, a preprosta hkrati. Začetek vigilije je zunaj cerkve, kjer se blagoslavlja ogenj. Blagoslov ognja se opravi v vijolični barvi. Kako to izgleda? Preprosto. Mašnik, ki nosi vijoličen pluvial, diakonica in diakon, ki imata oba privihane mašne plašče, pristopijo k ognju s križem in blagoslovljeno vodo, z kosi kadila, kateri bodo potem vdani v velikonočno svečo, trirogljim svečnikom oziroma tričarom, kateri služi za prinašanje blagoslovljenega ognja do velikonočne sveče, katera je postavljena v prezbiterju. Ko pristopijo k ognju, ga blagoslovijo, pokadijo in pokropijo in medtem se diakon preobleče v belo dalmatiko z belo štolo in prevzame neprižgani trirogljni svečnik. Subdiakon vzame križ, strežnik z kadili oziroma z zrni kadila se postavi na njegovo desnico, eden od strežnikov, ki nosi prižgano trstko, katero je prižgal pri velikonočnem ognju, hodi ob diakonu, ki nosi trirogljni svečnik, kateremu potem sledijo duhovnik in drugi kler. Ko stopijo v cerkev, katera je v temi, prižge s pomočjo te svečice eno od treh sveč na trirogljnem svečniku, poklekne in s tem pokleknejo vsi, razen subdiakon, kateri nosi križ, in zapoje Lumen Christi, na katero potem odgovorimo Deo Gratias. Potem nekje v sredini cerkve prižge drugo svečko, ponovi postopek in tokrat z malo višjim glasom ponovno zapoje Lumen Christi, na kar odgovorimo vsi Deo Gratias oziroma Bogu hvala. In ne nazadnje, prezbiterju ponovno prižge še tretjo svečko in še z višjim glasom kleče zapoje Lumen Christi oziroma Kristusova ljuč, na kaj vsi govorimo Bogu hvala oziroma Deo Gratias. Pristopijo k oltarju, ki je še vedno pripravljen v bolj postnem času, se pravi, trije prsti ga prekrivajo, sveče na oltarju so bele, rože so lahko na oltarju, samo ne more biti zakrite, oziroma jih lahko kasneje dodamo, odvisno od navade in razpoložljivih ljudi, ki so v prezbiterju. Še vedno je v vijoličnem, na evangeljski strani je pa postavljen stojalo oziroma svečnik z velikonočno svečo,
ki seveda ne prižgana, manjši podstavek za tričero oziroma trirogelnik, ter pa stojalo za petje Exulteta, ki je pokrit z belim prtom svilenim. Ko pristopijo potem k oltarju, gre, se pokloni oltarju in mašnik odide do oltarja, diakon odloži tričaro na posebno stojalo in gre iskat knjigo za Exultet, kjer kot pri evangeliju prejme blagoslov, odnese knjigo v procesiji do stojala, jo pokadi in začne peti Exultet. Kako stojijo ljudje pri Exultetu, je zelo, zelo preprosto. Vsi so obrnjeni v isti liniji. Subdiakon, ki drži križ, obrne križ proti mašniku. Ob njegovi strani stojijo ceremonier in pa strežnik z zrni in tako dalje. Diakon poje Exultet oziroma hvalnico velikonočni sveči. Pri besedah curvat impria diakon pristopi strežnikom, ki nosi zrna, in ceremonierjem k velikonočni sreči ter ji vtisne zrna, kakor na veli misal. Potem ta strežnik odnese prazen krožnik nazaj na mizico, vzame tisto svečo oziroma trstko, s katero so prižigali tričaro, in se vrne k preostali kompaniji. Po besedah rutilans inis accendit diakon s pomočjo strežnika, ki drži ta trirogelni svečnik, prižge velikonočno svečo. Pri apis mater eduxit diakon počaka, da strežnik prižge tudi večno luč. Potete necessarium ale peccatum, por Christi morte et redum. Ob koncu Exulteta diakon zapre knjigo, subdiakon preda križ enemu od strežnikov, oba levita stopita pred oltar, in ko sta pokleknila, odideta nazaj do sedilja oziroma do sedežev. Tudi mašnik odide do sedežev, kjer se vsi nazaj potem oblečejo vijolično, se pravi diakon sleče dalmatiko in nazaj obleče privihan mašni plašč. Kajti temu sledi potem blagoslov krstne vode. Kadar ni blagoslova krstne vode, se takoj sledijo potem po prerokbah litanije in pristop k oltarju. Strežniki medtem, ko se mašnik pripravlja oziroma subdiakon preoblači pri sediljah, prinese strežnik stojalo za 12 prerok v sredino prezbiterija. Medtem ko pa drugi zasuče velikonočno svečo proti ljudstvu, kajti velikonočna sveča je mogla biti obrnjena proti mašniku. Na video posnetku, katerega gledamo, ki je pontifikalna maša, je s velikonočno svečo obrnjena proti pontifu oziroma kardinalu, ki prisostvuje na tronu. 12 prerok, katere se berejo oziroma pojejo v sredini prezbiterija, poje različni kleriki, pevci, prerok se po pravilih ne bi smel krajšati. Tako. Igitur perfecti sub celi et Deum, et omnis ordatus Deum, complevitque Deus dies et opus sum, quod fecerum, et requievit dies et fecerum,
quod universo perequatata. Ko so prerok dokončane, se pospravi potem stojalo in se prične blagoslov krstne vode. Med zadnjo prošnjo si strežnika prižgeta sveče na mizik, namreč po vsakem berilu je posebna prošnja, katero mašnik moli pri oltarju, in nekaterim prošnjam sledi potem traktus. In nekateri traktus je zelo lepi, na primer o prerokbi, ki govori o izhodu izraelskega ljudstva iz Egipta, ko prečkajo Rdeče morje, se prerokba konča in se potem začne takoj peti trakt, ki govori o veselju oziroma ta klic veselja, katerega so Izraelci imeli, ko so videli faraonovo vojsko, ki je utonila v morju. Se pravi, potem ko so med zadnjo prošnjo strežnika prižgeta sveče na mizici, se pravi sveče od akolitovske sveče, po prošnji gre mašnik z levitom nazaj k sedežu, kjer si snamajo vsi maniple in mašnik si obleče nazaj v črni plašč, kajti najprej je bil mašnik v mašnem plašču vijolične barve. Stopijo vsi k oltarju in tako tudi pristopijo tudi nižji strežniki, kateri so kadilničar, ki nosi velikonočno svečo, strežnik, ki nosi tričaro, tisti, ki nosi tričaro, v tem primeru nosi križ, oba akolita s prižganimi svečami in pred križem potem vsi pokleknejo se in odidejo do krstnega kamna in med potjo začnejo pevci peti Sigo Červus oziroma Kakor jeleni hrepenim. Tam, ko pridejo do baptisterija, mašnik z levitoma se vsi tri odkrijejo. Oba levita stojita ob mašniku na levi in na desni strani, nasproti njim stoji strežnik s križem, blizu diakona stoji velikonočna sveča, eno strežniko drži knjigo, se pravi misal, oziroma obrednik, iz katerega mašnik moli molitve in prošnje. Najprej mašnik odpoje molitev in hvalospev in začne blagoslavljati vodo. Pri tem držita oba levita pluvijal na straneh in pri strani ne bo pripravljen tudi brisače, da si mašnik takoj obriša roke, ko si izmoči z vodo. Pri besedi Benedikte duhovnik naredi križ nad vodo in se ne dotika, medtem ko pa Ferebatur pljuskne vodo na vse štiri strani neba. Spravi vzhod, zahod, sever in jug. Potem mašnik potopi velikonočno svečo delno v velikonočno vodo in zatem jo takoj obrišajo. Zatem eno drugi strežnik vzame vodo in z njo napolni krstilnike in duhovnik, oziroma bodi si mašnik, bodi si eno drugi duhovnikov, blagoslavlja ljudstvo z to blagoslovljeno vodo. Zatem, ko se je ta voda nalila v krstilnike, nalila v krstilnik, se pravi v krstni kamen, se prično ulivati olja, najprej eno, potem drugo in potem oba hkrati, ki se vedno ulivajo v obliki križa. Potem mašnik vse to zmeša skupaj, si očisti roke z kruhom limono in si jih umije. In zatem se vsi vrne lepo k procesi k oltarju. Če je kak krst na ta večer, se krst potem po blagoslavljanju oziroma pripravi krstne vode tudi izvrši. Ko se vračajo k oltarju, dva pevca začneta takoj peti litanijo vseh svetnikov in ko pridejo pred oltar, se mu poklonijo, mašnik in levita si slečajo plašče, a obdržijo štole, se pravi diakon in mašnik obdržita štole in se vrnejo k oltarju, katerega počastijo in se nazaj vsi tri uležajo na blazine, kot so se tudi ulegli na veliki petek. Vsi preostali pokleknejo. Amen.
Ecclesiach peccatores, si tre ostaneo, pocloni oltario, pocrieio in ideo sacrestio, kjer se oblečajo za mašo, katera mora biti v beli barvi. Med tem časom za kristan prižgejo vse sveče na glavnem oltarju, lahko že postavi cvetlice, čeprav je lepše, če se odkrije med glorijo, prinese kanonske tablice, misal za mašo, spravo, ves oltar je pripravljen, ko se spodobi za mašo. Tudi antipendij postane bele barve že. Medtem so se mašnik in leviti oblekli in ob koncu litanije začnejo pevci pet Kyrie eleison in mašnik pristopi k oltarju, opravi pristopne molitve, moli Kyrie eleison, skladi oltar, ne moli pa vstopnega speva. Ko mašnik zapoje Gloria in Excelsis Deo, se oglasijo zopet orgle in vsi zvončki, kateri zvonijo vse tja do konca glorije, spev zvonovi v zvoniku zvonijo do konca glorije, medtem ko orgle slovesno spremljajo petje. Med petjem glorije se odkrije tudi vsi kipi in vse podobe v cerkvi in pojavijo cvetlice na oltarju, če so bile cvetlice na primer zakrite z vijolično tkanino, se odkrijejo in oltar zasije v vsej svoji velikonočni slavi. Med Exultet poroča, da je to vest Kristusovega vstajenja, katera je bila naznanjena angelom, medtem pa ko Gloria naznanja vstajenje Kristusovo vsem ljudem. Se tudi potem zvonovi zvonijo in naznanjujejo, da je Kristus vstal v tej velikonočni noči. Na primer v stolnih mestih, škofijskih mestih, zvonovi drugih župnij oziroma cerkva ne smejo zvoniti pred katedralo, niti na župniji podružnice, če se obhaja tam vigilija tudi, ne smejo zvoniti pred glorijo v župnijski cerkvi. Katerega poje subdiakon, mašnik zapoje velikonočno alelujo. Spravi, trikrat zapoje aleluja, vsakič z višjim tonom, kateremu takoj sledi potem confitemini domino in pa tractus laudate dominum omnes gentes. Zatem sledi evangelij, ki se poje kot običajno, samo da da strežnika ne nosita sveč, ampak imata samo sklenjene roke. Kredo se opusti, tudi darovanski spev se opusti, subdiakon prinese kelih na oltar, komunikantes in ac ingitur sta tudi posebna, opusti se Agnus Dei in poljub miru, se pravi potem duhovnik samo opravi tri molitve in prejme obhajilo. Ta dan se dodeli tudi obhajilo vernikom in takoj po tistem, ko se pospravi najsvetejše, začne pevci pet aleluja. Mašnik si izmije roke, poje odmoli tiho antifono in medtem kadilničar pripravi kadilnico za večernice. Mašnik intonira pri misalu Vespere autem, katera je antifona za magnifikat, katero pevci nadaljujejo in pojejo magnifikat, med katerim se gradi oltar.
Gloria Patri ne sme byť zapeta, sa dokler nika je nekončano. In potem se zopet ponovi antifona Vespere autem. In potem da še blagoslov, zadnji evangelij in ite misa est, aleluja, aleluja, s čimer se tudi velikonočna vigilija sama po sebi konča. Velikonočna vigilija je bila po reformah, že Pijevih reformah, močno spremenjena. Opuščali so se seveda privihani mašni plašči, blagoslov velikonočne sveče se opravi zunaj in se potem velikonočna sveča prenese, opusti se tričero, tudi skrajšajo se nekatere prerokbe in tako dalje in tako dalje. Tudi večernice se opustijo in so zamenjene s hvalnicami, kar je v resnici nelogično, ker smo v večeru pred, še vedno pa se veliko soboto zvečer. Tako, kljub vsemu je liturgija Velike sobote izredno bogata, predvsem v tem globjem smislu, duhovnem smislu. Vse prerokbe nas pripravljajo na to ljubezen, katero je Kristus imel do nas. Celotno zgodovino odrešenja spominjamo, na kakšen način je Bog deloval v dobro ljudi, katero se je potem izvršilo v Kristusu samemu, kateri je bil za nas križan, je umrl, bil v grob položen in sedaj je vstal od mrtvih. V tej zmagoslavni noči o Felix Culpa pojemo med velikonočno hvalnico, v hvalnico velikonočni sveči, o srečna krivda, o beatissima nox, o preblažena noč, ki je svetlejša kakor dan. Že za božično noč se veselimo, kolikor bolj bi se še mogli veseliti na to velikonočno noč, ko je Kristus vstal od mrtvih in je bila smrt premagana in z njo tudi greh. Tako, spoštovani poslušalci, cene poslušalke, hvala za vašo pozornost. Želim vam vsem skupaj blagoslovene velikonočne praznike. Kljub težki situaciji, v kateri se nahajamo, in kljub temu, da večino od nas vas nima dostopa do tega, da bi lahko prisostvovala pri liturgiji, kar je velika žalost in sramota. Ampak kljub vsemu vam želim vsem Kristusovega miru, kakor je on sam stopil med svojim učencem in je rekel: Pax vobis, mir z vami. Naj bo ta Kristusov mir z vami, naj vas vse spremlja Božji blagoslov. Veselo, blagoslovljeno, veliko noč. Felix, aleluja.